Pozdravljeni. Pred začetkom poletnih počitnic se vrstijo različni dogodki in tako se je tudi v današnji kroniki tedna nabralo kar nekaj prispevkov. Zasedali so bohinjski in jeseniški občinski svetniki. V Kolpernu je potekala konferenca na temo evropske migracijske politike. Veterani vojne za Slovenijo so v Ratečah pripravili slovesnost ob bližajočem se dnevu državnosti. Najbolj pridni prvošolčki so prejeli pohvale za nošenje rumenih rutk, med šolskim letom seveda. V Viharniku so pripravili sejem treh dežel, na Dovjem pa so pripravili peti juriš na Dovško babo. Države članice Evropske unije so pod vedno večjim pritiskom odločanja o usodi migrantov, ki prihajajo ali pa so že nastanjeni v migracijskih centrih. Evropska unija se vse bolj sooča tudi z naraščanjem verskega ekstremizma in kulturnega izključevanja. Da bi odkrito spregovorili o teh težavah in na primeru dobre prakse pokazali, kako se med Evropejci in priseljenci lahko vzpostavi sožitje, je informacijska pisarna Evropskega parlamenta v Sloveniji pripravila konferenco, ki je bila v petek v jeseniškem Kolpernu. Govorci dveh panelov so analizirali izzive, s katerimi se sooča Evropska unija v povezavi z vedno večjimi valovi migracij, ki prihajajo tudi preko tragičnega Mediterana, ter delili pozitivne izkušnje jeseničanov, ki se uspešno srečujejo s sobivanjem več kultur in narodnosti. O izzivih evropske migracijske politike je spregovorila evropska poslanka Tanja Fajon. Evropa potrebuje predvsem en zelo celovit pristop, da imamo več varnih in pravnih poti v Evropo, da ljudje niso dejansko pripravljeni oziroma prisiljeni potovati in tvegati svoje življenje, kot samo letos, ko je skoraj 2000 ljudi umrlo v Sredozemskem morju. Mi potrebujemo na kratki rok najprej pomagati ljudem, ki so že na evropskih tleh, ki so v hudih življenjskih stiskah. To niso za vsako številko, o kateri govorimo, je danes neko človeško življenje. Tragedije so hude in predvsem Evropa do danes ni naredila veliko. Dejansko je sramota, kaj se dogaja, da ljudje umirajo, da se s problemom migrantov ukvarja v Evropi samo nekaj držav, da tudi danes vidimo odziv evropskih vlad je zelo zadržan do dejanske solidarnosti in odgovornosti. Na dolgi rok pa seveda je potrebno pomagati državam, kjer so krizna žarišča. Tudi Evropa nosi veliko soodgovornost pri tem, da ljudje dejansko ne bi imeli vzroka, da morajo zapustiti svoje domove. Generalna direktorica direktorata za upravne zadeve, migracije in naturalizacijo na Ministrstvu za notranje zadeve Nina Gregori je izpostavila, da mora Slovenija sprejeti dolgoročni ukrep, ki bo prinesel mir in meni, da Slovenija lahko veliko naredi na področju migracij. Poslanec v državnem zboru Žan Mahnič je izpostavil varnostni vidik velikega števila migrantov ter poudaril, da je težava v napačni zunanji politiki Evropske unije. Predstavniki civilne družbe, verskih skupnosti, šolstva in znanosti so se strinjali, da je odprt, iskren, javen pogovor potreben in izrazili zadovoljstvo, da se je o teh pomembnih vprašanjih govorilo prav na Jesenicah. Jaz sem večkrat ponosen na to multikulturnost, ki je na območju občine Jesenice in to tudi večkrat povem javno. Mislim, da klede, ki je treba povedati predvsem to, da potrebe gospodarstva, ki so bile na področju občine Jesenice, govorimo predvsem o železarni, govorimo o železnici in usporedno tudi z mejo, ki je bila sredi Jesenic, z vsem službami in carine in špedicije, to je nekako prepleteno bilo tudi s potrebami po delovni sili. Tako da moramo priznati, da teh delavcev ni bilo na področju bivše občine Jesenice, tako da so potem službe nekako pripeljale to delovno silo na območje občine Jesenice. Tako da lahko rečem predvsem to, da ti ljudje so se vključili v ta kraj in to potrjuje tudi preko dejansko delovanje bodi si na športnem, kulturnem in pa v končni fazi tudi preko tem dogajanju, ki je usporedno s to zgodbo. Mi smo se odločili, da kot občina preko Zavoda za šport in pa Mladinskega centra organiziramo tudi preko multikulturno Mavrico. Naj povem, da v tem delu povezujemo vsa kulturna športna društva
na področju celotne občine. Vodja informacijske pisarne Evropskega parlamenta v Sloveniji, magister Klemen Žumar, je povedal, da potrebujemo rešitve, da se bomo morali v Sloveniji in Evropski uniji konkretno dogovoriti, koliko beguncev bomo sprejeli, kje bodo živeli in kako jih bomo sprejeli. Prispevki iz te konference bodo posredovani vsem evropskim poslankam in poslancem, pristojnim ministrstvom in drugim deležnikom, ki delajo na teh vprašanjih. Celotno konferenco je spremljal tudi kulturni program, ki so ga pripravili Srednja šola Jesenice, Gimnazija Jesenice in Društvo UP. Bohinjski svetniki in svetnice so v četrtek zasedali na 7. redni seji. Najbolj burna je bila razprava o prihodnosti bohinjskih hotelov, ki so v lasti Zmaga Pačnika. Ta je na seji predstavil načrte za oživitev propadajočih hotelov, doživel pa hladen tuš strani svetnikov. Pačnik, ki je prvič po dolgem času javno spregovoril o svojih hotelih, je poudaril, da si že dolgo prizadeva za pridobitev investitorjev in najemnikov oziroma upravljavcev. Vendar se sooča s težkimi investicijskimi in poslovnimi pogoji, zaradi katerih je v Sloveniji težko najti velikega investitorja. Zato se dogovarja s potencialnimi investitorji iz tujine. Glede na to, da se zgodba vleče že desetletje, pa so bohinci Pačnika stisnili v kot. Tako da jaz občinskemu svetu predlagam v imenu ekipe za prihodnost naslednje sklepe. In sicer prvič, občinsko upravo naj na podlagi 135. člena zakona o vodah, ki govori o vodni pravici in vi imate neko koncesijo za vodo v Radovskem Gradcu, predlaga odvzem vodne pravice, s katero razpolaga gospod Pačnik oziroma njegova podjetja. Glede na to, da dve leti niste izkoriščili in to ta zakonska možnost obstaja. Drugi sklep, na podlagi 21. člena zakona o lokalni samopravi, ne župan in občinska uprava do druge obravnave občinskega prostorskega načrta na občinskem svetu, kot verjetno veste, bomo mi to tam v oktobru, novembru dokončno obravnavali in tudi sprejeli, ker je to naša pristojnost občinskega sveta, naj dodatno zmanjšata območje kempa v Ukancu in v podrobnejših obrazložitvah določita pogoje za izvajanje te dejavnosti na tem območju. Kemp naj opredelita kot 5-zvezdični kemp z možnostjo tako imenovanega glampinga. Tretjič, na podlagi 21. člena zakona o lokalni samopravi na občinska uprava oziroma župan pred drugim branjem OPN-a na občinskem svetu izuzameta območje tako imenovanega leva v stari Fužini, ki je v lasti gospoda Pačnika, z območja namenjenega turistični oziroma hotelski dejavnosti in naj ga opredelita kot območje kmetijske dejavnosti. In seveda, ti sklepi pa se ne bodo uresničili, če bomo sprejeli četrti sklep, da sklepi morajo biti uresničeni do druge obravnave OPN-a na občinskem svetu, ki bo predvidoma oktobra oziroma novembra, razen v primeru, če lastnik objektov Zmago Pačnik ne predloži zavezujočega pisma o nameri z investitorji o prodaji oziroma investiranju v obstoječe objekte oziroma hotele. Predlagani sklepi so bili sprejeti soglasno, na drugi strani pa razočaranje. Jaz sem osebno izredno razočaran, Moram priznati to. Ne. Razočaran sem tudi nad svojo odločitvijo, da sem sploh prišel do vas, da sem vam prišel tole predstaviti. In imam občutek, da je moja investicija pred 10 leti bila največja napaka v življenju. Poleg točke o bohinjskih hotelih je bil na dnevnem redu med drugim tudi rebalans proračuna. Ostale točke so bile pač rebalans proračuna. Tukaj moram reči, da smo rebalansirajo glede na zmanjšanje povprečnine, ki je predvidena strani Ministrstva za finance, mogli prilagoditi odhodke in pa prihodke, tako da je občinski svet ta rebalans potrdil. Potem so bile tukaj tudi druge točke, ki se nanašajo na vrtec, osnovno šolo,
Skratka, zdi se mi, da ostale točke bi lahko združil eno samo, ampak dejstvo je, da so se pač vsakoletne pravilniki, odloki in tako naprej. Bila je sprejeta tudi ena pomembna točka, ker se je višina kazni za prevoznika ladice Zlatorog povišala iz 1000 evrov na 3000 evrov, se pravi, in da so se dale določene pristojnosti več tudi redarjem in pa inšpekcijam redarske službe, da bo lahko ukrepal in da bomo končno rešili problem s to tako zvano ladico, ki je kar nekaj medijskega, rekel bi, pompa naredila. Jeseniški občinski svet je na svoji 7. redni seji obravnaval precej obsežen dnevni red. Med drugim je bil potrjen mandat novoizvoljenemu svetniku Juretu Krašovcu, ki je v občinskem svetu in v komisiji za mandat na vprašanja volitve in imenovanja zamenjal doktorja Ahmeda Pašiča. Potrjen pa je bil tudi nov predsednik odbora za proračun in finance, to je Andrej Lavtar. V drugi obravnavi je bil sprejet tudi odlok o dodeljevanju sredstev za novo ustanovljena društva z področja športa v občini Jesenice. Predlog je bil v prvi obravnavi sprejet brez vsebinskih pripomb, vendar pa do druge obravnave predloga odloka do tega meseca ni prišlo, saj je bila v mesecu marcu točka z dnevnega reda 5. redne seje občinskega sveta na predlog skupine svetnikov umaknjena. Tokrat so točko svetniki obravnavali, čeprav se je ena od svetniških skupin obravnave in glasovanja v celoti vzdržala in odlok z večino tudi potrdili. Hkrati so v povezavi z omenjenim odlokom sprejeli tudi predlog meril za vrednotenje športnih programov za dodelitev zagonskih sredstev za novo ustanovljena društva. Direktorica podjetja Alpetur Ivanka Zupančič-Gaber in njena sodelavka Damjana Maran sta svetnikom predstavili predlog spremembe cenika prevozov v mestnem potniškem prometu na Jesenicah. Svetniki so se seznanili tudi s poročilom o izvajanju koncesionirane dejavnosti javnega mestnega prometa in šolskih prevozov na območju občine Jesenice v letu 2014 ter s poročilom o opravljenem nadzoru zaključnega računa proračuna občine Jesenice za lani. V okviru praznovanja Dneva državnosti je v petek v Ratečah potekalo spominsko srečanje, ki so ga pripravili občina Kranjska Gora, območno združenje veteranov vojne za Slovenijo, Zgornja Gorenjska, občinski odbor Kranjska Gora in policijsko-veteransko društvo Sever Gorenjska. Občinski odbor Kranjska Gora, občine Kranjska Gora se vsako leto potrudi in pripravi to srečanje na mejnem prehodu Rateče, na katerega seveda vabimo vse veterane s pošto in tudi drugimi mediji. Ugotavljam, da je bila sicer udeležba v redu, vendar pa pogrešam tiste prijatelje oziroma tiste ljudi, ki smo bili takrat 91. upoklicani za to nalogo. Resnično pričakujem v naslednjem letu več naših veteranov oziroma udeležencev vojne za osamosvojitev Slovenije in predvsem tistih, ki so tukaj na Ratečah, na Brniku in pa na tunelu Karavanke sodelovali v teh operacijah. Slavnostni govornik je bil podpredsednik Zveze veteranov vojne za Slovenijo brigadir Marjan Grabar, ki je med drugim poudaril, da mlajše generacije premalo vedo o osamosvojitveni vojni. O vojni za Slovenijo v učbenikih praktično ne piše nič. Ob 20-letnici vojne za Slovenijo pred 4 leti je išlo nekaj knjig na to temo, tudi po zaslugi vojaških zgodovinarjev in tesnim sodelovanjem nas veteranov. Da bi še bolj osvetlili takratne dogajanja, je Zveza veteranov vojne za Slovenijo začela se serijo po svetu. Prvi je bil v Ljubljani junija 2013 na republiški ravni, nato pa so sledili posveti na pokrajinskih ravneh, na Dolenjskem, Pomorju, Gorenjskem in Južni Primorski, do konca leta pa naj bi to storili še na Severnem Primorskem in Vzhodni Štajerskem. V letu 2016 pa še preostali pokrajinski odbori Zveze veteranov vojne za Slovenijo. Vsak posvet naj bi zaključili z izdajo zbornikov, ki bodo lahko pri pomoči profesorjem v osnovnih in srednjih šolah.
Ne gre samo za prenos vedenja o vojni za Slovenijo v šolah, ampak tudi za borbo nas, veteranov, proti potvarjanju zgodovine. V kulturnem programu so sodelovali učenci osnovne šole Josipa Mandota Kranjska Gora ter veteranski pivski zbor. Modra, kot dedkova misel o vojnih časih. Modra, kot morska gladina v Piranskem zalivu. Modra, kot zamrznjen peričnik v zimskem večeru. Modra, kot spominčica v otroški ročici. V domu starostnikov Viharnik v Kranjski Gori so tudi letos pripravili sejem treh dežel, ki se je med stanovalci doma dobro prijel. Čeprav je padlo nekaj kapelj dežja, dobrega vzdušja vreme ni pokvarilo. Ja, s tem dejansko sejmom treh dežel smo želeli stanovalcem približati tudi kulturo izven meja. Gre se nekako za zavedno povezovanje Slovencov, potem generacij ter obujanje življenja, ki je bil včasih. To se pravi, oni se spominjajo svoje mladosti in aktivnosti, ki so jih takrat izvajali. Gre nekako za življenje starih vaških jeder. Povezali smo kulinariko z rokodelstvom, tako da bodo predstavljeni od priprave rateških krapov do pletenje košar. Nekako pa vključujemo različna kulturna društva oziroma turistična društva z različnih področij Slovenije. Tokrat gostimo Rogaško, Polekavstvo in Italije. Tako kot je navada ob podobnih dogodkih v Viharniku, se je tudi tokrat pelo, plesalo in se smejalo. Gostje iz Rogaške Slatine pa so poskrbeli tudi za kulinarično popestritev sejma. Letošnje šolsko leto je v zadnjih vzdihljajih in kot je navada, se v tem času naredi pregled, kako pridno so prvošolčki nosili rumene rutice. Otroke iz osnovne šole 16. decembra Mojstrana sta tako minuli torek obiskala župan Janez Hrovat in policist Roland Brajič. Najbolj pridni so dobili posebne pohvale, tisti malo manj vestni pri nošenju rutk pa so obljubili, da jih bodo pridno nosili prihodnjo šolsko leto. Otroci so pripravili tudi igrico. Lepo na tem svetu, svetlice se kaže vse svoje lepoti. Živali mi prinašajo mir, ljudje pa mi dajo pogum. Tega sta se dobro zavedala tudi njena starša. Zelo rada sta imela njeno hčer in ponosna sta bila na njen dar iskreno ljubezen. Vedno sta jo spodbujala, da je lahko bogatila in usrečevala bitja okrog sebe. Župan jim je ob koncu zaželel lepe počitnice. Ja, lejte, bližajo se počitnice. Upam, da se boste na teh prvih vaših počitnicah fajn imeli, da boste šli tisti, boste šli na morje, da se boste kopali, uživali, kak šli še plavati naručili, da boste šli kakšen tudi malo tle, samo okrog Mojstrane, malo hribe, da v glavnem boste drug let prišli v drugi razred počiti, pa da boste spet začel primer nositi rutke. Hvala, pa nasvidenje. Turistično društvo Dovje Mojstrana je v soboto organiziralo tradicionalni, tokrat že peti, juriš na Dovško babo. Tudi leto so se ga udeležili številni pohodniki, tekači in kolesarji.
Ja, udeležba je glede na vreme kar v redu, pričakovali smo malo manj ljudi zaradi tega, ker je bila slaba vremenska napoved, ampak zaenkrat se je zbralo vseeno okrog 80 ljudi, vseh skupaj tekačev, kolesarjev, tistih, ki tekmujejo v nordijski hoji in pa otrok. Proga je dolga 6 km, v teh 6 km morajo premagati 400 metrov višine, tako da za tiste, ki so dobro pripravljeni, ni problema za kakšne, pa niso prej nič trenirali, pa potem ne bi bila primerna proga. Otroci imajo pa krajše proge, kar skozi vas, mlajši na 400 metrov, starejši na 800 metrov. Pa je že kaj takšnih, ki so zvesti Jurišu na Dovško babo vse leta? Nekaj je stalnih udeležencev, nekaj teh, ki so pa bili vsako leto, so pa danes morali oziroma so se odločili, da grejo na maraton štirih občin, to je gorski maraton, med njimi tudi Franci Teraš, domačin, Jure Vajs, to sta dva udeleženca, ki sta bila vsako leto, pa verjetno še kakšen. Poleg tega pa poteka še tekmovanje oziroma prireditev v Kranjski Gori, tako da nekaj ljudi je verjetno tudi tja šlo. Malo so se porazdelili. Samo še to, niso samo domačini tukaj, ne? Ne, iz cele Slovenije prihajajo ljudje, predvsem pri nordijski hoji, so bolj iz drugih krajev. Pri teku in kolesarjenju je pa tudi precej domačinov. Hvala lepa. Ja, tako zdaj pa še k dogodkom prihodnjega tedna. V Kranjski Gori so se začeli 14. Kekčevi dnevi. V ponedeljek ob 17. bo Kekec na trgu pred cerkvijo v Kranjski Gori skupaj s policisti in reševalci skrbil za varnost. Torek bo namenjen obisku Škratove dežele v dopoldanskem in pekarne Mišmaš v popoldanskem času. V sredo ob 17. bosta na trgu na Gorici glasbena igrica in delavnica, v četrtek pa bosta na sporedu predstava pravljica o letečem kovčku in ustvarjalna delavnica. Petek bo namenjen kuharskim vragolijam. V soboto dopoldne bodo otroci in njihovi starši lahko šli na Rajžo po poteh Triglavskih pravljic. Ob 17. bosta predstava Skriti zaklad divjega zahoda ter plesno-gibalna delavnica. Kekčevi dnevi se bodo zaključili v nedeljo z obiskom Kekčeve dežele, čarobni zaključek bo ob 15. Ob 17. pa bo še dobrodelni dogodek Bodimo prijatelji. V prostorih Društva upokojencev Jesenice bo v ponedeljek ob 17. potopisno predavanje z naslovom Himalaja – potovanje k Tomažu. Predaval bo Miro Koder. Dan kasneje, torej v torek, prav tako ob 17. pa bosta v društvenih prostorih proslava ob dnevu državnosti in zaključni koncert Društvenega moškega pevskega zbora. Občina Jesenice in Planinsko društvo Jesenice vabita v četrtek na dan državnosti na pohod na Golico. Avtobus bo z Koroške Bele odpeljal ob 8. S Hrušice 10 minut kasneje in izpred zdravstvenega doma na Jesenicah ob 8. in 25 minut in bo peljal do planine pod Golico. Zbor pohodnikov bo med 8. in 10. uro pred planinsko postojanko pri Fencu v planini pod Golico. Na dan državnosti, torej v četrtek, bo v Kranjski Gori potekal že tradicionalni Andrejčkov tek na Vršič. Skupinski štart bo ob 10. pri gostilni Oštarija v Kranjski Gori. Tako, drage gledalke in dragi gledalci, to je bilo vse za danes. Vabljeni k ogledu nove kronike tedna spet prihodnji teden. Do takrat pa se lepo imejte. Vsem šolarjem in dijakom pa želim prijeten skok v počitnice. Nasvidenje.